Gospod Kosanović, začetek polčasa, konec polčasa, obakrat dva zadetka in na koncu zmaga z 2-0. Kako ste videli danes to tekmo? Pa mislim da smo imali danas jednu lepu utakmicu, jako lepu utakmicu. Veoma čvrstu utakmicu, težku utakmicu, ali mislim... Danes je bila to zelo lepa in dobra tekma, hkrati pa zelo zanimiva za gledalce. Težko rečem, da smo tokrat odigrali bolje, odigrali smo konkretne faze obrambe, smo prilagodili igri Maribora in nismo delali napak kot na prvi tekmi. Gola nismo dobili in tudi niso imeli priložnosti. Po drugi strani pa smo imeli danes priložnosti, katere smo tudi uspeli realizirati in dosegli smo 2 gola in danes povsem zasluženo zmagali. I sreće i znanja da realizujemo to 2 od nekoliko i mislim da smo sasvim zasluženo dobili ovu utakmicu. Morda vprašanje, kaj se je zgodilo v teh 2 tednih po tekmi z Mariborom in tudi po porazu s Krko? To sta bila 2 težka poraza na domačem terenu, danes pa nekako popolnoma drugačna Olimpija. Pa Olimpija je igrala jako dobro proti Krki. Olimpija je igrala zelo dobro proti Krki, ampak proti njim nismo imeli sreče, nismo izkoristili priložnosti in na koncu smo nesrečno dobili gol. Fantje si ne zaslužijo kritike, ker ni lepo, ko izgubiš tako tekmo. Ni bilo tako slabo. Mi smo tudi prvo tekmo igrali kar solidno. Takrat se je poškodoval Šporar, ki je vodil ekipo na začetku tekme. Brez njega se nismo znašli. Na to pa so se začele tiste prekinitve, ki so nam vzeli ritem. Maribor ni storil veliko, na koncu pa smo naredili še 2 napaki in izgledalo je, kot da je bilo zelo slabo. Jaz tega nisem tako videl. Rezultat je bil slabši, igra pa ne. Danes pa smo zmagali 2-0 in v kakšnem momentu tekme smo imeli slabšo igro kot na prvi tekmi. Ampak rezultat je diktiral vse skupaj in zato ste morda imeli tak občutek. Mi smo vedeli, da se bomo mučili spomladi in prav je tako. Proti Maribor imamo še 3 tekme, spomladi, na takih tekmah se mladi fanti lahko veliko naučijo. So hitri, mladi in odnos mora biti tak, kot je bil danes, potem bodo pravi. Mi moramo da se ponašamo, kao što smo se danas ponašali na svakoj utakmici. Aleksandar Rudić, debi od prve minute danes na derbiju in že v prvi minuti je padel zadetek. Ko ste vi videli danes celotno tekmo? Pa dobro, jaz bi rekel prava una prvenstvena tekma, ne, derbi in dobra tekma, samo škoda, kar ni bilo gledalce, ne, na tekmi, ampak smo dokazali, da se lahko kosamo z Mariborom, da ni najboljši v Sloveniji, da lahko mi tudi njega premagamo in da smo tudi danes to dokazali in da smo vseh 90 minut garali in zasluženo osvojili te 3 točke. Kaj se je zgodilo v teh 2 tednih po porazu proti Mariboru in tudi proti Krki? Kaj je bilo danes drugače v vaši ekipi? Pa dobro, ne vem, kaj ne rečem. To lahko morda ni vprašanje za mene. To je vprašanje za trenerja ali pa športnega direktorja. Ne, kaj se je spremenilo? Jaz lahko rečem za fante, da kaj se je spremenilo? To je spremenilo se delo na trening. Mi smo se... Smo se malo, mislim, rekel, smo se zresnili in na trening in smo dali vse od sebe. Fant je zelo dobro delal na trening, poslušaj, tako da jaz mislim, da bomo čim več nadaljevali tako kot danes na te tekme. Gospod Šimundža, težka tekma nekako danes ni steklo, tako kot pred 2 tednoma v Stožicah. Ja, steklo ni zaradi tega, ker je Olimpija vložila dosti več želje, ko smo vložili mi. Tako na začetku smo dobili zadetek, ki je usmeril potek tekme, ampak smo imeli z pravim pristopom, bi imeli še dovolj časa, da tekmo obrnemo. Enostavno z naše strani je bil vložek premajhen za to, da bi si zaslužil zmago. Nekako bo potrebno pozabiti ta poraz, kajti pri vrhu ostaja kar zelo napeto. Že naslednji konec tedna vas čaka nova tekma. Mi nikako nismo šli v prvenstvo, da bo prvenstvo lahko osvojil. Vemo, da nasprotniki želijo prehiteti Maribor, da želijo prehiteti. Enostavno, mi jemljamo tekmo po tekmo, nasprotnika po nasprotnika in želimo vsaki tekmo zmagati. Ampak tako sem že predejal, premajhen vložek za naše strani je bil danes, da smo zaslužili kaj več kot poraz. Željko Filipović, danes vam ni bil ta usojen dan. Kako ste videli danes to tekmo pred Olimpijo, pred praznimi tribunami?
Pa moram priznati da je to jedna slabših tekam u Maribor, od kar sam jesu Maribor, to se pražio skoro slabe 4 leta. Ampak nič, glave gor, pač smo zgubili, ampak smo še vedno prvi, tako da smislim, da je to bil danes pač na slab dan. Morda, če lahko poveste, koliko so te prazne tribune danes vplivale na vašo igro? Ma, ni nekaj to zdaj vplivalo. Jaz mislim, da ta prvi gol nas je malo presekal in pa se nismo znali sestaviti. Slaba tekma Maribora, no. To je to v glavnem.